Drage gledalke, dragi gledalci, Špas teatra, upam, da se imate lepo, kljub vsej tele karanteni in da komaj čakate, da se gledališča spet odprejo, da se vidimo spet na kakšni predstavi. Seveda upam, da se vidimo na ljubezenskih prevarah. Kaj sem hotel povedati? Na spletni strani Špas teatra lahko glasujete za Špaska popularnosti. To pomeni, da glasujete za najigravca, najpredstavo in, pazite to, s tem si lahko prislužite več kot 100 nagrad. Eno izmed 100 nagrad, odlične nagrade vas čakajo, tako da na spletno stran Špas teatra glasovati. No, tudi jaz bom šel in komu bom oddal tale glas. Moji soigralki v predstavi Ljubezenske prevare, Tini Gorenjak, ker je super oseba in odlična, odlična igralka. Torej, gremo glasovat, nagrade vas čakajo, jaz pa upam, da se kmalo vidimo spet na gledališkem odru. Uživajte, lepo se imejte. Čau.